Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav iz Dobrovc, kjer je pred nami tekma 19. kroga 3. slovenske nogometne lige Vzhod in sicer obračun med ekipama Dobrovc in pa Vidma. Preden začnemo čisto zares še hitro. Prva priložnost za zadetek, morda za gostujoče moštvo. Visoka žoga v kazenski prostor in rezultat je 1-0. Odličen začetek za gostujočo ekipo iz Vidma. Dobro izveden prvi kot, nepozornost v domači obrambi. In če je tako razdačenile, zdaj torej hitro vodi z 1-0. Mislim, da se naša zgodba ponavlja nekako iz vikenda na vikend. Da igra je tu, borbeno želja, se fantom nima kaj začitati, sem pač neke male napake nas pomadi stanejo. Danes je nasprotnik ga spet braniti in je, mislim, zadali smo si visoke cilje. Temu primeru tudi veliko treniramo, trdo delamo in cilji so še višji, tako da do konca smo probali stisniti. Bomo šli iz tekme v tekmo, pa bomo tem videli, kje nas bo to na koncu prineslo. Upam, da, no, definitivno, vsaj in trenera in igralci si želimo, za temu primeru tudi pač res se trudimo, tako da upam, da bo, no. Stavijo. Simon Rogina pelje Viden v protinapad. Na levi strani je Vidovič, Vidovič pošilja žogo v kazenski prostor, žoga do Krajnca, Krajnc je streljal in rezultat je 2-0. Ja, napadale so Dobrovce cel. Drugi del prvega polčasa, tudi v tem drugem polčasu so prevzeli nejaci iniciativo, zadevajo pa nogometaši Vidma. Sebastian Krajnc je bil tisti, ki je zdaj žogo poslal v mrežo, potem proti napadu je takole lepo premagal Nea Juriča v levi zgornji. Ja, najprej bi rad pohvalil naše fante, ker smo odgarali toto zmago. Res tekali smo zelo veliko in res svaka čast. Gole smo dali relativno na težki način, izkoristili svoje šanse, držali dobro obrambo in tri pike štejejo. Vzdušje v slačilnici je res odlično, zdaj se pobiramo, sicer smo proti Ljutomeru žal izgubili točke, ampak zdaj se vračamo in gremo dalje. Najprej smo osredotočeni seveda na sebe, pa pa bomo dalje videli, kak bo. Kot pravim, fantje, smo res odlično povezani in mislim, da je to pozitivno vodilo za naprej. Še ena kratka kombinacija. Polak je prišel do strela in izvrstno zadel. V 73. minuti, torej znižanje vodstva Vidma na 2-1. Uigrana kombinacija po kotu domačih in z izvrstnim plasiranim strelom je zdaj rezultat znižal. Domači vezi številko 10, a ne Polak.